večer. Jaz vam ne bom več govoril te zlajnane zgodbe o enemu inženirju, ki je pol postal smetar. Bi raje eno bolj zanimivo anekdoto povedal, ne, ki se mi je naredila, pa mi je dala ful zamiselt. Ne. V bistvu Kranjzgor zmeri tako po novem letu pobiramo smeti, da se ljudje ne zadušijo v tistih smeteh, ko je po novem letu. Ne. In se razdelimo v skupine, vsak dobi svojo vrečko, eni pobirajo steklo, eni plastiko, eni papir, eni bi pa radi samo denarnice pa mobitele pobirali, ampak tega ni toliko. In tako pobirava z enim kolegam, greva naprej proti enemu lokalu, pa pride z unga lokala en, ki še ni šel glih spat, je bil še ves vinjen, pa tako pride do naju, pa mene gleda, pa tako reče, ej, svaka vam čas, da to delate, ona, jaz tega že ne bi delal. Tako, lej, eden more to delati, ne, bo pač lepo. Tako naprej reče, ja, ampak po eni strani pa sam kriv, kaj pa nisi šole delal? Ne? Pa glih mene je vprašal, se neko, ok, pa tako razmišljam, bi mu zdaj razlagal to, ker itak je nažgan, se neko, ok, se imaš prav, se, če bi šolo delal, mi tega verjetno ne bilo treba delati. In jaz sem pa tako malo razmišljal, ne, koliko je, kako naredi to, kako si oblečen pri ljudeh ali pa kaj delaš. Ne. In je ful zanimiv. Pač jaz sem se s to odločitvijo, da sem šel na komunalo, pa začel delati kot smetar, sem se ful naučil. Ne. Mislim, ne samo o smeteh pa odpadkah, ampak o teh človeških odnosih, ne, kako te ljudje prezirajo, kako te ne vidijo, kako, ne vem, si zadi na stopnički, pa vidiš enega, ga poznaš, ga pozdravljaš, pa hitro dol pogleda, da ga slučaj ne bi kdo prepoznal. Ne. Tako da je zanimiv pač to spoznanje, da živimo v enem zelo navideznem, neresničnem svetu. Ne. Kako ljudje ocenjujejo, ne, ker jaz tale brez rokavnik ga imam, se me vidi po mojem na en kilometer. Ne. Ampak tako noben te pa dejansko ne pogleda. Ne. Vidijo te, sam te ne pogledajo. Ne. In zaradi tega mi je tako zanimivo vse to. Če pa naredimo tole, ne. Zdaj pa skoraj zgledam, kot da že nekaj vem, ali da sem nekaj naredil v življenju. Ne. Pa je samo tole, ne. Čist ena preprosta zadeva. Ne. In isto to pretvarjanje lahko naprej pol projeciramo vso to našo potrošnjo. Ne. Ker en običen izdelek, kot je tole, zapakirajo zelo lepo zadevo. Ne. In to te tako probajo prepričati, da to moraš kupiti, da to rabiš, da to pač more postati del tebe. Ne. In pač nabaviš to zadevo, odpreš, poješ, vržeš preč. Ne. In pol na koncu malo gruntaš, mater, koliko je tele plastike, ne, ker najbolj pogost material za embaliranje je ravno plastika. Ne. In pol malo vidiš, koliko je tega? Ne? Recimo en banalen primer, imamo neke ruladice ali pa ene take kroglice, ki so, ne vem, če smem povedati firmo, ampak recimo, da je noter, recimo, da so kokosove pa čokoladne. Ne? Vse vemo, kjere so. Ne? In te so pač zavite v alufolijo, pa na vrh je ena nalepka, da vemo, kaj to za ena čokoladica, pa je to v eni taki plastični škatlici, ta plastična škatlica je spet zavita in pol, če to naredimo za darilo, spet zavijamo v en papir, pa še v vrečko, pa pol damo nekomu, ne, za tistih par čokoladic. Ne. In vidimo, da je tega res, res ogromno, ne, ki se sploh ne zavedamo. Ne. In tle sem jaz pol naprej tako neko, ko bi rekel, v temu življenju, ne, sem videl, da v bistvu sta dva problema, ki me malo težita. Ne. To, da je ogromno te plastike pa odpadkov, s katerimi se noben prav preveč ne obada, pa to, da sem zdaj nek smetar, pa nekako ne napredujem in kamer z tiste točke, ne, in da je treba nekaj narediti. In poznate vsi tist rek, če hočeš spremembe, postani sprememba. No, nekaj taga sem jaz naredil. Pač hotel sem spremembe in sem rekel, lej, super, ljudje nimajo pojma o temu, niti produkcijske hiše se ne zanimajo za to, tako da zakaj ne bi jaz naredil en tak film na to temo, ne? In sem preguglal, nič ni obstajal, rekel, super, tole, to se lahko lotem. Ne? In sem poklical kolega, mu povedal idejo, rekel, ja, lej, dober, lahko, ampak
glih denarja pa navš videl, ne, pa ne vem, lahko se pa lotva. Ne. In smo se v bistvu lotila, še isti mesec sva že začela snemati, hitro napisal scenarij, neke ideje sem imel, poznal sem problematiko, ki jo itak vsak dan vidiš. Ne. In tako je pol nastal film, no, ker vam ga vsem toplo priporočam, ker je zelo zanimiv. Mogoče bo je zdaj na Agrafateju spet rekel, ma, zdaj še smetar začel delati film. Ne. Tako da niti ni toliko slab, no, je vreden si ga ogledati. Tudi šole se ful zanimajo za to in ful hodam naokoli, tako da jaz sem v življenju dosegel neko spremembo. Torej, mi spet nekaj dogaja, nisem sam tam v kamionu, na kamionu, za kamionom, kjerkoli, ampak v bistvu potujem okoli in mi ful dogaja. In ne vem, kaj bi še za na konc povedal, mogoče, če črto potegnem, ne glih verjeti, kaj vam drugi hočejo zapakirano povedati, ne, ker se veste, da imamo tudi dosti lepo oblečenih ljudi na vodilnih položajih, ki glih niso sposobni. Ne. Tako da obstajajo tudi kakšni ljudje, ki so sposobni, pa glih ne zgledajo. Ne. Tako da, jaz sem se to, moja osebna izkušnja je, da ne verjamem več ljudem, kar mi povejo, ali pa kako zgledajo, ali pa kaj so po poklicu, mi to sploh nič ne pomeni. Ko naredimo en tak pameten pogovor, pa že vidim, koliko je ura. Ne. Tako da, to, pa še to, ne, ne glih, ko bi rekel, pejte tist, kar si zastavite, pejte ne glede, kaj vam ljudje rečejo. Ne. Pač meni tudi ni noben nič verjel, kaj boš ti delal. Ne. Že sam, ko sem klical za intervju, so rekli, kdo si, kaj si. Aha, dobro, pa mogoče glih mi ne bi imeli časa zate. Ne. Tako da, tist fokus, ki si ga zastavite, pejte do konca, naredite, ni glih treba film delati, to zdaj že vsak smetar dela. Kaj neke ideje, cilje, karkoli, ne. Tako da, mislim, da je to, kar sem tega povedal. Hvala.